ste bili deležni groženj ali želitev na spletu? Absolutno. Ali so vam učitali, da ste pristranski? Vsak dan. So vam učitali, da ste plačani s politiko? Menda me plačuje Soros, ampak tega ne veva ne on, ne jaz. Ali so vam učitali, da lažete? Vsak dan. So grozili vašim bližnjim ali jih tako drugače nadlegovali? Ali so vam daj skušali preprečiti objavo prispevka, vas prepričevali, da česa ne objavite? Precejkrat. Ali so vas kadarkoli s čimerkoli skušali podkupiti, odvrniti od poročila? Ja. Ali so vam grozili s tožbo? Vsakodnevno. Se kdaj bojite zase ali za svojo družino oziroma bližnje do te mere, da česa ne bi objavili ali celo nekaj delovati? Za družino se vsak boji, v vsakem trenutku, da bi pa jaz karkoli ne objavil zaradi svoje lastne varnosti, pa nikoli. Bi vas kaj ustavilo, bi kaj naredili drugače? Smrt.